V okviru projekta Primestni gozd z razgledom, ki je sofinanciran strani Evropskega sklada za regionalni razvoj, občina Postojna ureja področje Soviča. Po žledu februarja 2014 je bil gozd na Soviču zelo poškodovan. Očistiti je bilo potrebno polomljeno in izruvano drevje. Obstoječe gozdne poti so uporabili za vlake, jih dodatno razširili in utrdili. Kljub temu še vedno obstajajo deli gozda, ki so opustošeni in potrebni sanacije. Obenem je Sovič postal bolj odprt in dostopen, kar je povsem spremenilo pogled na hrib in prineslo povsem drugačno dojemanje njegovih kvalitet in potencialov, so prepričani na občini Postojna. Na Soviču trenutno urejamo razgledišča in zbirališče. Ureja se tudi ta povezovalna pot med njimi, ter še en odsek na drugi strani Soviča, kjer bomo v bistvu označili drevesa kot neko učno pot. Sama razgledišča in zbirališče potekajo v projektu Sovič Primestni gozd z razgledom. Sofinancirana so z LASO-vimi sredstvi in višina pa je trenutno malo narasla in je približno 170 tisoč evrov. Cilj je v bistvu ureditev teh poti, predvsem, da bodo bolj varna. Dobili pa bomo nek nov prostor, ki se odpira s temi razgledišči in zbirališčem, tako za občane, za turiste, predvsem pa tudi za osnovno šole in vrtce, no, ki bo lahko ta prostor bolj varno uporabili. Med izvajanjem del so izvajalci naleteli na arheološko najdbo. Pri sami tele izgradnji zbirališča so arheologi odkrili zid. Ne vejo sicer, kateri stavbi naj bi pripadal, so ga pa preučili. Zdaj smo ga po bistvu zaščitili in potem ga bodo dejansko nazaj zasuli, no, tako da ne bomo uničili teh ostankov. Ob lokaciji načrtovanega zgornjega razgledišča pri Slovenski štangi so arheologi odkrili ostanke cerkve svete Uršule. Cerkvico bi radi nekoč restaurirali in dejansko prikazali, vendar trenutno smo malo v pomanjkanju finančnih sredstev, tako da to je v bistvu projekt za naslednja leta.